mi smo zelo brezbrižni, brezskrbni, mislimo, da bomo kar kupili hrano v Hofru, Lidlu, Sparu, v teh trgovskih centrih, vendar ko zmanjka, jo ni. Slovenci velikokrat rečemo, da je domača lokalna hrana predraga, ampak ne pozabimo, da je to izjemno kvalitetna in zdrava hrana. In ko gremo v trgovino, se nam mogoče razlika med tujim, 5 evrov na kilogram in domačim 7 evrov na kilogram zdi veliko, ampak potem pa ta isti kupec gre v sosednjo lekarno in nakupi za 100 evrov raznih dodatkov prehranskih in dodatnih praškov in tak naprej in reče, da potem poskrbi za svoje zdravje. Najhujši sovražnik trenutno slovenskega kmetijstva je birokracija. Pozdravljeni v novi epizodi podcasta Teža argumenta. Kaj bomo jedli? Na to vprašanje v prvi vrsti odgovarjajo kmetje, ki hrano pridelujejo. No, brez njih se nekaj časa že lahko zanašamo na uvoz, a ob izrednih razmerah se nam kaj lahko zgodi, da tega tudi ne bo več na razpolago. Ob tem vsak dan v Sloveniji v povprečju izgubimo 3 kmetije in za približno 1 nogometno igrišče kmetijske zemlje. O kmetijstvu torej bomo spregovorili v tokratni epizodi. V studiu pa tokrat pozdravljam Branka Tomažiča, predstavnika interesne skupine kmetov, obrtnikov in samostojnih poklicev, tudi sicer kmeta in predsednika Komisije za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano v Državnem svetu. Lep pozdrav. In pa Jasmino Opec-Vrš, predstavnica lokalnih interesov volilne enote Murska Sobota, sicer pa med drugim članice skupine lokalnih interesov ter Komisije za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano. Lep pozdrav. Pa če začnemo kar tam, kjer smo začeli v uvodu, na področju, kjer se moramo Slovenci, tako se zdi, kar nekako zamisliti. Slovenija je samooskrbna, torej pridela več ali enako kot porabi, zgolj mislim, da na 3 področjih, goveje meso, piščančje meso ter mleko in mlečni izdelki, vse ostalo pa je globoko pod tistim, kot Slovenci porabimo. Tudi tam, kjer pa smo samooskrbni, pa se je potrebno zavedati, da je ta pridelava tudi odvisna od krme, energentov, semen in drugih stvari, od katerih pa smo prav tako uvozno odvisni. Kaj torej to pomeni v praksi? Bi se nam v nekem izrednem scenariju, v nekih izrednih razmerah lahko zgodilo, da bi v Sloveniji ostali lačni? Ja, res je, lahko postanemo lačni. Najprej, če spustimo možnost vojne, vojske, vemo, da med drugo svetovno vojno je bila Evropa večinoma lačna, Švicarji polni denarja so bili lačni, Nizozemci. Nenazadnje pa na trenutnem stanju, ki je v svetu, Rusija, Ukrajina, se bojimo, da lahko pride do nekaj hujšega in smo lahko lačni. Po drugi strani pa naravne nesreče, ki so v zadnjem obdobju kar močne, tudi nas opozarjajo. Glejte, pred leti v Španiji, Portugalski močne pozebe spomladi, Anglija bila brez zelenjave. Potem, če gledamo več nazaj, to je gospa Lončarič naredila neko zgodovino dejstev. V Indoneziji je bil močan vulkan tam okrog leta 1000 in je zasenčil za 2 leti v Evropo. Ni bilo fotosinteze. Vemo, kaj je bilo pred letmi, ko je bilo gor na Islandiji bruhal vulkan, niso smeli letala voziti, ker je bilo preveč praha. Spomnimo se bolezni krompirja na Irskem, 2 milijona umrlih, 2 milijona izseljenih in nenazadnje tudi trtna uš, ko na otokih je trta bila, potem pa ni bilo več tudi tam prišla trtna uš, pa niso imeli semen, da bi lahko sadili. Se pravi, mi smo zelo brezbrižni, brezskrbni, mislimo, da bomo kar kupili hrano v Hofru, Lidlu, Sparu, v teh trgovskih centrih, vendar ko zmanjka, jo ni. In hrana postaja strateško orožje, ni samo dobrina. In moram reči, da v Sloveniji se tega premalo zavedamo in v Sloveniji premalo naredimo za prehransko varnost, ker res ste rekel, 3 artikli zelo pomembni smo samozadostni, ker normalno, da mleko, živina, goveja, da je tega zadosti, ker smo najbolj zelena dežela v Evropi in da moramo to naravno dobrino izkoristiti in samo živinoreja lahko to naredi. Po drugi strani pa smo zelo ne samo zadostni pri sadju in ostalih vrtninah, najbolj smo pa komaj 60%. Tako da suma sumarum Slovenija je med 60 in 70% samooskrba. Se pravi, v 30 letih po osamosvojitvi, ko smo bili 90% samooskrbi, smo padli na nerazumno stvar. In politika v zadnjih 30 letih je bila negativna do kmetstva, do samooskrbe prehranske varnosti. Pa je sploh mogoče v Sloveniji pridelati, dovolj hrane, recimo za 2 milijona prebivalcev, oziroma dobra 2 milijona, kolikor nas trenutno je?
je najprej zagotovo zavedanje, da je hrana res strateška suverena in da se vsaka država mora zavedati, da čim bolj teži k temu, da smo prehransko suvereni. Zagotovo 100% ne moremo biti, ker so tudi določena živila, ki jih na našem območju ne moremo predelati. Recimo Slovenci zelo radi pijemo kavo, to je ena izmed takih stvari, ki jih načeloma moramo uvoziti, ampak da težimo k temu, da pa imamo neke kategorije hrane v dovoljšni meri, pa mislim, da mora biti naša strateška odločitev. Pa naj si gre tu za meso, zelenjavo, stročnice, skratka vse, kar je tisto, kar je bistveno, kar človeku ne nazadnje zagotavlja, da tudi preživi in da hkrati tudi, da je zdravo. Ko namreč govorimo o hrani, premalo pozabljamo na ta izjemno pomemben vidik hrane in to je v bistvu zdravje. Za vse, kar nesemo v naše telo, dejansko tudi vpliva na to, kako se bomo razvijali, kako bo naše telo reagiralo, ali bomo zdravi, ali bomo imeli dovolj energije. In zato je še toliko bolj pomembneje, da Slovenci res se zavedamo pomena hrane in da čim bolj težimo k temu, da dovolj hrane pridelamo in seveda to domačo hrano tudi jemo, ker ne nazadnje od tega tudi odvisno, ali bomo zdravi ali bomo zboleli. Zdaj, slovenska geografija se zdi, da nekako ni tako zelo naklonjena kmetom, ne? Veliko je hribovskih področij, veliko goratega območja. Težko so kmetije konkurenčne, recimo tržno konkurenčne, v odnosu do krajev, ki so recimo ravninski, ki imajo širne prostrane površine za pridelavo. Je smiselno recimo konkurirati oziroma na kak način sploh konkurirati recimo slovensko hrano, ki jo je težje pridelati kot proti poljski, ukrajinski, francoski, srbski in tako dalje. Ne? Ja, to je težko, vendar mi nimamo monokulture nobene velike, kot je v Franciji 500,000 hektari v monokulturi pšenica ali pa ječmen ali pa sončnice. Mi imamo zelo pestro, zdravo naravo, kulturno krajino. Mi ne moramo reči, da ni kulturna krajina, ker je poseljena, ker je obdelana, vendar najhujši sovražnik trenutno slovenskega kmetijstva je birokracija. Je skupna kmetijska politika, ki uničuje dobesedno, stimulira nekmetovanje, ne pridelavo hrano. Namesto, da bi stimulirali pridelavo hrane, kmetovanje, posebno v teh odročnih naših hribovskih kmetijah, tudi tam se da preživeti, tudi tam je določena dejavnost. Vendar so se tukaj zdaj vključili v ta proces zelena agenda, zeleni prehod. To je tisto zdaj glavna cokla slovenskega in evropskega kmetijstva, ki uničuje prehransko varnost Evrope, Slovenije, samooskrbo, ker so te lobiji, multinacionalke tako močne, da tu podpirajo in ta agenda je škodljiva za vse evropske narode. Jaz ne vem, kaj si nekateri mislijo, če bomo varovali. To pa varuje naravo. Narava varuje kmet, slovenski kmet, evropski kmet, ki jo kultivira, ki jo obdeluje, ki je zaradi nas je ohranja narava. Danes se pa opušča podeželje, mladi se ne odločijo, bomo kasneje rekli več o tem, po drugi strani pa pustimo, da bodo zveri imele glavno moč, da bodo imele parklasta divjad glavno moč, divji prašiči in to vse izničuje potem pridelavo. In mladi se potem ne bodo odločili, ko vidijo težave. In težav je zmeraj več. Nenazadnje birokracija je pa pošastna. In kljub temu, da že več časa govorimo, da je treba birokracijo zmanjšati, je te zmeraj več. In tudi nova zakonodaja je k temu namenjena, ne pa tudi, ko bomo lajšali pridelavo hrane. Kako recimo se lahko, bi rekel, slovenska politika ali pa odločevalci na tem področju jasno zoperstavijo recimo tem interesom multinacionalk, ki jih omenjate? Ne razumem, ker vsaka stvar, ki je sprejeta na Ministrstvu za naravne vire in prostor, na Ministrstvu za kmetijstvo, je še strožja kot je Evropska. Evropska unija nam daje določena priporočila in potem se mi sami odločimo. Mi smo se odločili za 18% ekološkega kmetovanja, pa vemo, da ne bomo tega dosegli, pa tudi vemo, da nimamo kupcev. Ker hrana postaja draga. Glejte, kmet je zmeraj in potrošnik sta zmeraj večja berača. Kmet ima zmeraj manjši dohodek, potrošnik ima pa zmeraj dražjo hrano. Zdaj sem govoril z enim upokojencem, rekel, v 10 letih je zame hrana še enkrat dražja. Penzija še zmeraj ista. Se pravi, zmeraj slabši živim, ne moram si privoščiti. In zdaj ta spodbude, lokalno, domače, je vse res, ampak na tem premalo delimo. Mi bi lahko za 200 milijonov samo prodali kmetje v zavode. Vemo, kaj so naše najbolj ranljive skupine, kjer bi otroci, starostniki, šolniki jeli domačo, lokalno hrano. Vendar na temu premalo naredimo, ker smo, ne vem zakaj, politika noče sprejeti. Ali pa po drugi strani rekel, zakaj je kmet politiki zmeraj največji sovražnik?
Zakaj tisti, ki ti obdeluje prostor, ki ti dela lepega, ki ti da zdravo hrano? Mi smo zmeraj proti. Jaz od Ostrca in Smrkola, ministra, do sedaj več ali manj ministri, ki niso bili naklonjeni slovenskemu kmetu, kmetijstvu, prehranski varnosti, samooskrbi. In tu so težave. In namesto, da bi bil predsedniku vlade, bilo kateri je najbolj svetla svetinja, podeželje, kmetijstvo in nenazadnje, če prije do določenih, kot smo rekli, elementarnih nesreč ali vojne, kje bomo pa, kaj bomo pa jedli? A se bomo šli ponovno obvezne oddaje? Se ne bo komu vzeti, se ni več kmetov. Zdaj, eno izmed področji, ki prav tako povezano s kmetijstvom in izginja, so kmetijska zemljišča. Nekje polovico, po nekaterih ocenah, naj bi jih celo izgubili od osamosvojitve do danes. Kam izginjajo? Ja, mogoče smo imeli v preteklosti določene projekte, ki se še danes lahko sprašujemo, ali je njihova umestitev v prostor dejansko bila smiselna. Vemo, da imamo eno tovarno poleg Maribora, ki je bila umeščena sredi kmetijskih zemljišč, in takrat se je že pojavilo vprašanje, ali je to smotrno. Seveda so potem v določenih okoljih tudi razni argumenti, zakaj se določena kmetijska zemljišča morajo spremeniti namembnost in dati za določene infrastrukturne ali industrijske objekte. In mogoče se je v preteklosti veliko večji poudarek kot kmetijstvo dajalo industriji, podjetjem in pa tudi infrastrukturi, brez razmisleka, da to dolgoročno lahko vpliva na prehransko suverenost. Ampak najbolj paradoksalno, recimo na drugi strani pa je, ko imamo tudi posamezne kmete, ki si želijo širiti svojo proizvodnjo, dograditi hlev, pa recimo ne morejo potem tistega 2-3 metra dograditi, ker v določenih občinskih prostorskih načrtih je to zemlja, ki dejansko ni namenjena pozidavi. In potem tukaj ta paradoks pridemo, da namesto, da bi spodbujali kmetijsko dejavnost, to zaviramo, po drugi strani pa velika kmetijska zemljišča namenjamo takšne drugačne infrastrukturne projekte. Seveda so tu verjetno v ozadju različni interesi, vemo, ko je prihajalo do različnih velikih infrastrukturnih projektov in njihovega umeščanja v prostor, pa naj se gre to recimo za avtocesto ali katerekoli druge, vedno so seveda bili različni interesi, kje bo ta trasa potekala. Zdaj, mogoče so bili včasih tudi kdaj te interesi zelo parcialni, individualni in je potem prišla tudi odločitev, da so šli po neki kmetijski zemlji, ki bi se jih pa v nekem tehnem razmisleku lahko temu izognili. Jaz mislim, da je bilo preveliko nepremišljenih potez in premalo zavedanja, da je v bistvu kmetijska zemlja omejena. Zdaj, Slovenija ima recimo izziv tudi na področju stanovanj in še kjer je skoraj nemogoče tudi graditi. Ne? Zdaj, to je neka taka dilema, se zdi, ne? Kje graditi, kje ohraniti kmetijsko zemljo. Kako recimo vidite ta problem oziroma to dilemo, ne? Koliko zemlje recimo ali pa katero zemljo nameniti morda za stanovanjsko gradnjo, ki je prav tako potrebna, katero zemljo ohraniti v kmetijski rabi, ki je recimo verjetno problem tudi zaraščanja in tako dalje. Ne? Mislim, da ima Slovenija najprej strateški problem. Vemo recimo, da nimamo regij, nimamo regionalizacije in je vse več ali manj koncentrirano v neki center. In ja, tu lahko govorimo, da bi si prihaja do težav, da ni več zemljišča, na katerih bi se lahko gradilo. Potem, ko na drugi strani drugih odročnih predelih Slovenije pa imamo stavbna zemljišča, na katerih imamo opuščene, stare hiše, ki bi se dejansko lahko namenile tudi za gradnjo. In jaz sem prepričana, da če bi imeli vzpostavljene regije, pokrajine, da ne bi bilo takega pritiska tudi ne na te večje centre, da v teh večjih centrih ne bi bilo toliko povpraševanja po želji spremeniti kmetijsko zemljo v stavbno in tam graditi, ampak da bi tudi prebivalstvo lahko bilo enakomerno razporejeno po celi Sloveniji in potem, da bi se lahko tudi stanovanja in hiše gradile že sedaj na zemljiščih, ki so deklarirana kot stavbna zemljišča, pa so se seveda ljudje odselili, ker v določenih predelih Slovenije niso našli nekega potenciala za nadaljnje življenje. Mislim, da so to neka strateška vprašanja, ki jih res moramo celostno reševati in mislim, da rešitve niso tako daleč, če bomo pogledali nekoliko širšo in celovito zgodbo. Jaz bi sam tukaj dodal teh 12,000 praznih stanovanj v Ljubljani. A potrebujemo nove gradnje? Ne. Najprej treba stare napolniti. Potem treba pripraviti zakonodajo, kako bomo izselili nekoga, ki ne plačuje. To so problemi. Vse se jih poslušamo. Zdaj pa, če se vrnem še na kmetijska zemljišča. Mi smo res preveč dobre kmetijske zemlje pozidali. Nazadnje imamo trenutno 800 kvadratnih metrov na prebivalca orne zemlje. Evropa ima 1100 kvadratnih metrov.
Ampak eno stvar pa pozabljamo. Mi imamo v Suhogorju sploh več nimamo, ali pa v tem predaljskem delu, več ornic, teh njiv majhnih, ki so imeli te kmetije, gorske so imeli nekaj za pšenico, nekaj ječmena, nekaj vrtnin, krompirja, ker je divjad tako prisotna in tako agresivna, da sploh ne moreš niti ograditi več, ker jelen skoči čez 2-metrsko ograjo in divji prašiči, ne. In to moram reči, da upravljanje z naravo, ki smo kmetje v sožitju z lovcmi v preteklosti zelo dobro delovali, se potem vnesli tevi naravovarstveniki, okoljevarstveniki pa Zavod za gozdove, ki ne odigra svoje vloge. Ker če je jelenjadi, parkrat so dali preveč, jo treba odstreliti. Borili smo se 20 let, da smo zmanjšali divjega prašiča, ampak zmanjševali smo ga zaradi prašiče afriške kuge. Koliko napora smo tudi naša komisija vložila, da smo prišli do tega, da se je začelo nagrajevati, da so dobili nočne snajperje, da dušilce, da so lahko vsaj zmanjšali manjšedo. Po drugi strani volk ne spada v naše okolje, kjer je kultivirana krajina, kjer je ovca, koza, konj, krava se pase, posebno se v Suhogorju, se ne da zaščititi. Ampak oni so nam stalno govorili, kako to moramo. Zakaj? Da so odbili ta judežev denar za volkove, mislim, da je prišlo v zadnjih 10 letih 10 milijonov, od tega ne vem, če je prišlo 200,000 do kmetov. Vse so službe, vse so tej posamezniki, tej birokrati, tej ljudje, ki ne živijo okoljskega življenja, ampak nam ga usilujejo. No, sedaj je ta, kot se rekel, odstrel medvedov noro, da smo toliko let rabili, da so se razne sodniki upravnih sodišč, celo predsednik ustavnega sodišča je takrat meni pisal, ko sem predlagal zakon o odstrelu medveda, izločeno mnenje. Noro, kaj je lahko ta človek napisal ustavni sodnik. Jaz moram tu povedati, ker te ljudje nam krojijo življenje, nam vodijo življenje in sedaj je prišlo dovoljenje, ko se medveda ne strelja več, ker ni kožuh več ureden. Medved mora biti tako pri odstrelu gospodarska dejavnost, od tega bomo nekaj imeli, ne pa ne boste si, ne smete, ne, to so te naravovarstveniki. Tu so te problemi in zaradi tega se potem tudi mladi ne odločijo za prevzem kmetije. No, ravno ta problem, ki ste ga izzvali, ne, pred dnevi smo videli odredbo Ministrstva za naravne vire, ne, o odstrelu, mislim, da 206 medvedov in v luft, ne, v zrak so skočile nevladne okoljske organizacije, češ, da bo to pa prizadelo črede oziroma populacijo medveda, ne, da bo to ogrozilo populacijo medveda. Zakaj v Sloveniji ne moremo recimo priti do nekega konsenza, koliko je tista primerna recimo številka medvedov, ki jih naš naravni prostor premore in temu primerno potem tudi z zvermi upravljati? Lovska zveza, fakulteta, veterinarska fakulteta, kmetijska, vsi kmetje smo se strinjali, da moramo imeti medvede pod 1000, zdaj jih je nekje 1300, nekateri govorijo 1600. Takrat, ko se je začela ta problem, se ni celotil zaradi medveda. Takrat je minister Smrkolj za kmetijstvo dal odstrel določeno število medvedov, takrat jih je bilo 600, je cela javnost slovenska šla v luft, ampak ni šla zaradi medvedov, šla zato, da se politiko ustavi, da se takrat SLS pokori. Ne? To moramo vedeti. In takrat naprej je tu pametno govoriti, ker si všečen, ker si lep, ne živiš pa na podeželju, nimaš problema z medvedom, da ti medved hodijo okrog šole, da ti medved hodijo otroci domov iz šole, od avtobusa po šolskih poteh. Tukaj v Lukovci pred letmi so otroci pravili, mama, mi vidimo medveda na poti. Dejte, otroci, pa ni res, so hodili gor 2 kilometra do vasi peš. Pa je šla parkrat z njimi, pa so res videli medveda. Ne? To ne mora biti, ali pa na Notranjski medved okrog šole in tu je za nas atrakcija. Kakšna atrakcija? Tu ni varnost. Problem so okoljevarstveniki, ali pa te, spravim, zveroljubci, ki imajo druge ideje v glavah. Ne? Mi pa nimamo, ko bi rekel, odločevalcev. Tu so ministrstva, tu so predsedniki vlad, ki bi rekli bob, in rekli, tako je, tako mora biti v Sloveniji. Se ne mora biti drugače. Ne? Tu so te problemi. No in teh 206 zdaj medvedov, ki je danih za odstrel, sem zadnjič vprašal predstavnika Lovske zveze in rekel, mi bomo ta odstrel izvršili, ko bodo dani pogoji, ne pa, da bomo zdaj poleti streljali, ker je potem tu konfiskat, ne meso vredno, pa ne koža. Zakaj ne bi do tega nekaj imeli? To je ena stvar. Druga stvar pa, da je tu nalašč Kunarjanu in zadnji sem poslušal enega sodnico iz upravnega sodišča, pa je vprašala doma sina, kako naj odloči? Ja, mama, pa medvedki morajo živeti, pa je tako odločila. Pa se sama je tu nekje govorila, da smo slišali. To je noro. Ona mora odločiti tako, da je prav.
No, ampak verjetno nihče ne zagovarja, da bi bilo medveda potrebno iztrebiti. Ne? Ne, tudi volka ne. Mi zmeraj v nekih sorazmerju, vendar sožitju. Ne more pa volk glaven na podeželju in se bo kmetijska pridelava umikala in da bomo zapustili naše prelepe gore. A bomo hmali imeli varnostnike, ki nas bodo vodili po našem visokogorju, ker se bo volk preveč razširil, volk bo napadel, če ne bo, se boji človeka. Tudi medved se ga boji, se umakne, vendar če bo lačen, bo pa tudi to naredil. Mladi prevzemniki, ne, pravzaprav poleg zemlje, ne, so mladi prevzemniki tisti, ki so pravzaprav ključni za to, da kmetijstvo peljemo naprej, da kmetije nadaljujejo svoje delo. V Sloveniji je mladih prevzemnikov, torej mlajših od 35 let, 3,5%. V zadnjih nekaj letih je ta odstotek celo, mislim, za četrtino še upadal. Ne. Na drugi strani imamo statistiko, da je povprečna starost gospodarja kmetije 63 let, več kot 40% pa jih je starejših od 65 let. Kje smo? Kaj to pomeni pravzaprav za prihodnost slovenskega kmetijstva? Že tako slišimo vsak dan nekje v povprečju 3 kmetije. Kaj nas čaka torej v prihodnjih letih, ko bodo ti kmetje, ki so zdaj stari 65 let in več, obnemogli? Razlogov za situacijo je verjetno več. Ne? Prvič se verjetno število mladih prevzemnikov zmanjšuje tudi zaradi tega, ker so generacije številčno manjše, kot so bile mogoče pred leti. Drugo je zagotovo to, da poklic kmeta v Sloveniji ne uživa ugleda, kot bi ga moral. Bilo je leta sistematičnega uničevanja tega poklica, zaničevanja. Nenazadnje spomnimo, da imamo SSKJ drugi pomen besede kmet zelo žaljivega značaja in marsikdo je potem odraščal ob tej besedi in se mu je to nekako vtisnilo spomin. Marsikdo je se spomnil tudi svojih časov, se je sramoval povedati, recimo, da se njegovi starši ukvarjajo z kmetijstvom, ker se je ta neki negativen odnos do kmetijstva razvijal skozi leta. In danes recimo imamo tudi v učbenikih, ko vidimo, da recimo govorijo o tem, da je kmetijstvo veliko onesnaževalec okolja. Vemo, da imamo danes mlade generacije, ki so zelo dovzetne za podnebne spremembe in da je ta tema zelo pomembna. In seveda potem je težko pričakovati, da bodo se mladi odločali za poklic v kmetijstvu, če jim že od malih nog odcepljamo, da bodo pri tem počeli nekaj slabega, nekaj, kar škodi okolju, kar škodi podnebju, tisto, kar je danes za mlade vrednota. Seveda na drugi strani imamo tudi to težavo, da smo se leta soočali s starejšo generacijo, ki je zelo težko predala kmetijam mlajše generacije. Številni mladi so potem odšli, si poiskali neko drugo kariero, neko drugo službo in dejansko zapustili kmetije. Številne kmetije so zdaj take, da imajo samo starejšega lastnika, naslednikov skoraj da ni in te kmetije ne moremo pričakovati, da bodo res dolgoročno preživele. Seveda pa še imamo tu potem neki drugi segment, mlade, ki bi se pa želeli ukvarjati z kmetijstvom, pa morda iz kmetijskih družin ne izhajajo, ti pa imajo potem drugo težavo, da skoraj da ne morejo priti do zemlje, na kateri bi izvajali to kmetijsko dejavnost in tudi če bi želeli, potem zelo težko pridejo do tega svojega poklica. Torej dejavnikov je več, ampak jaz mislim, da moramo najprej začeti pri tem, da začnemo spodbujati poklic kmeta v družbi, da začnemo pozitivno obravnavati kmetijstvo in mladim predstaviti, nenazadnje, da je to tudi neka prihodnost. In nenazadnje tudi v šolah je velika odgovornost. Leta nazaj so še šole imele zraven svojih prostorov tudi vrtičke, tudi moja osnovna šola je imela zraven vrt, kjer smo potem v določenih primerih šli in tam spoznavali naravo, tudi zemljo obdelovali. Danes skoraj da tega več ni. Mladi skoraj da več ne vedo, kako poteka delo na kmetijah, nimajo stika s naravo in potem izhajajo iz nekih predpostav, ki jih slišijo v javnosti, v družbi in ki so napačne in tudi zaradi tega potem kmetijstvo zamira. Seveda bo pa tudi ministrstvo veliko bolj moglo sistematično pristopiti k mladim prevzemnikom, tistim, ki so še ostali na kmetijih, da je čim bolj pomaga z raznimi razpisi, z manjšo birokracijo in da vsaj tistim, ki se še odločijo, da bi seveda želeli ostati na kmetijah, veliko bolj priti naproti in jim pomagati pri razvoju njihove dejavnosti. Omenja paradoks, ne? Mladi kmetje oziroma mladi, ki bi želeli, pa ne morejo kmetovati in kmetije brez naslednikov. Kako gre to skupaj? Ja, to je hud problem, ampak to bi dodal eno najbolj pomembno stvar, ki jo v Sloveniji noče nobeden javno govoriti. Dohodkovni položaj slovenskega kmeta se mora poboljšati. Trenutno stanje vodi v propad, v umiranje. Ni neke razširjene produkcije, ni dohodek je premajhen. Se pravi, odkupne cene morajo iti gor in nekje biti sorodne evropskim.
To je ena stvar. Druga stvar je treba pustiti svobodo kmetovanja, ne pa samo oviranje in birokracijo zmanjšati. Jaz se govorim z veliko mladimi kmetmi. Bomo pustili, jaz se ne bom ukvarjal z birokrati, omejitvami. Glejte, ta pregled satelita, ali si en dan prej pokosil, ali en dan prepozno, imaš že kazen. Ja, recimo, a smo mi najbolj nadzirani? A smo mi izmečki te družbe? Poglejte, tam neki rob, pa ima ličko satelit, pa ne pogledajo, kateri avto je šel, kam je šel, pa vse vidijo. Ampak kmet je vse tu nadziran. Ne, so potniki ta sistem. In ljudje enostavno nočijo. Jaz jim sina pravi, leta sem imel že 5 inšpekcijo, pa jaz ne bom, če prej inšpekcija, se moraš ti pripraviti, moraš posodobiti knjige, moraš se preveriti, ker nikoli ne veš, zakaj je prišla. Ne? In vsi tebi mladi kmetje govorijo, to so stalna inšpekcija, stalni nadzor in zmeraj več podatkov, zmeraj več ovir, zmeraj več. In če se SKP, skupna kmetijska politika, ne bo razbremenila vseh teh neumnosti, ki jih zeleni vključujejo in denar, ki se zdaj pretaka, ko pravimo, za kmetijstvo, ni res. Zdaj največ 1/3 pojejo za zelene arhitekture, ki jim tako rečijo, ali pa strukture. In denar, ki bi moral iti v kmetijstvu, se počasi kanalizira, kje kamor se ne bi smel. Gledajte, na Barju metuljčki so se preselili nazaj na kultivirano območje. Pa so priznali to. Ne tam, ki je za njih namenjeno. In ravno tako tudi ptice ali divjad hoče tudi del kulturne krajine, ker drugače se počuti v divjini in ni zaželena. In to sobivanje z naravo, ki jo kmetje opozarjamo, zmanjšati število parklaste divjadi, zmanjšati volkove, zmanjšati medvede in naravovarstvenikom dati stop do to, več pa ne. Kdo pa je tisti, ki ščiti naravo? In to mladi vidijo. In mlad hoče tudi z neke primerne kmetije imeti konc meseca nek dohodek, da bo nekako enakovreden sovrstniku, da si bo tudi nekaj privoščil, da bo tudi nekaj imel od tega. Če pa kdo misli, da bo kmet delal zastonj ali pa za en počen groš, pozabimo. Danes so mladi dosti izobraženi in dosti razsvetljeni, da tega ne bodo več. Kako v praksi dvigniti, recimo, dohodke kmetije, sploh pri manjših kmetijah v Sloveniji nekje povprečje? Jaz mislim, da ta pogača se mora razdeliti med viljami in vilicami. Zdaj, ali tu pobere preveč trgovina ali živilska industrija. Po drugi strani hrana ne zameriti, je prepoceni. Ker veste, koliko hrane vsak dan zavržemo, hrano je treba bolj ceniti, je treba spoštovati in po drugi strani pa dati prvemu v verigi več veljave in vse kmet ne rabi 100% povečene cene, ampak tistih 15-20% bi pa moralo biti in potem se bi ta razširjena produkcija, potem ve, da lahko investira, da bo lahko užival in da bo nekaj imel tudi od kmetovanja. Vse dejansko je kmetov poklic lep in haradi nekateri delijo, vendar moramo vedeti, da je ni pod streho, narava pa še zmeraj tolče. In zdaj gledam nekatere stvari zaradi teh naravnih sprememb, ja, v 10 letih 4-krat toča, 3-krat slana, veste, 3 pridelki, ki jih ni dohodka. In tukaj dejansko pa usmeriti podpore v kmetijstvu tistim, ki pridelujo hrano. Ne, da je danes noro, da je država, vse ta denar je naš, ki smo dali v Evropsko unijo, da stimuliramo mulčenje, da neintenzivno pridelavo. Se ni treba, da gremo tisto ekstra intenzivo, ampak vsak, ki dobi neposredna plačila, mora pridelati. Mora pridelovati tudi hrano. In voditi neko domačo evidenco, kam je prodal, ali pa za lastno uporabo. Ampak moraš pridelati. Ko govorimo mogoče o cenah hrane, ne? Mogoče smo zadnje cajt vidimo en paradoks. Ne? Slovenci velikokrat rečemo, da je domača lokalna hrana predraga. Ampak ne pozabimo, da je to izjemno kvalitetna in zdrava hrana. In ko gremo v trgovino, se nam mogoče razlika med tujim, 5 evrov na kilogram in domačim 7 evrov na kilogram zdi veliko, ampak potem pa ta isti kupec gre v sosednjo lekarno in nakupi za 100 evrov raznih dodatkov prehranskih in dodatnih praškov in tak naprej in reče, da potem poskrbi za svoje zdravje. Jaz bi želela, da Slovenci veliko bolj razmišljamo o tem, da z nakupom kakovostne domače hrane veliko bolj poskrbimo za svoje zdravje, kot pa s tem, da zavijamo v lekarno in zakupimo za 100 evrov raznih dodatkov prehranskih, ki pa vemo, da ni nobene študije, da bi res pozitivno delovali na naše zdravje. To logiko moramo malo spremeniti in jaz sem prepričana, da bomo tudi veliko bolj zdravi, kot smo zdaj. To me še zanima,
Kmetije v Sloveniji so precej majhne, v evropskem merilu še posebej, nekje 8 hektarjev naj bi približno merila povprečna slovenska kmetija, celo premalo za subvencijo večina njih, ne. Je ta, bom rekel, upad števila kmetij lahko tudi priložnost, da se morda kmetije združijo in postanejo potem, da dobimo manjše število večjih kmetij, ki bi bile tudi v tem kontekstu in na prihodkovni ravni in na ekonomiji obsega nekoliko bolj konkurenčne, oziroma ali prihaja do tega, ne prihaja, zakaj da, zakaj ne? Pri nas smo sklad kmetijskih zemljišč ustanovili zaradi tega, da bomo kmetije združevali kmetije in zemljišča, da bomo večali kmetije, na drugi strani pa tudi, da se reši denacionalizacijo. Vedno tega drugega dela, da bi zaokroževali zemlje, kot jih je Nizozemska, da celo sklad bi moral kupiti to kmetijo, ki je v prodaji in okoliškim kmetom je potem dati v najem, združevati, povezovati. Ne, sklad skrbi zase, da povezuje svoje zemljišča, ne bo pa za kmeta. To je napaka. To je en tak problem. Po drugi strani pa mi ne spoštujemo te strategije, ki je leta 2023-2024 sprejeta v državnem zboru, kjer je bilo načelo družinska kmetija, prvo. Mi danes podpiramo tudi investicijsko velike posestva, ki so v tujem kapitalu, to se pravi, da dajemo, recimo, če obdelujejo velika posestva 4% slovenske kmetijske zemlje, investicijskega denarja pa pobirajo temu 30 do 40%. To je nonsens, to je svinjarija, ampak tu delijo vlade slovenske, tujcem dajo ta denar in imajo podlačene traktore, podlačeno mehanizacijo, te velike posestva, tukaj je par kmetij, ne 1000 kmetij slovenskih, par kmetij slovenskih in velike posestva, ne. To je strategije nimamo. Tudi nimamo strategije, da bi rekli, kje bomo podpirali zelenjavo, kako vam bomo dali lažji dostop do namakanja. Mi vemo, da Prekmurje ima vodo v tleh, vrtina, voda ali pa te mineralne vrelce, kje bi lahko imeli zelenjavo pod toplimi gredami. Treba je stopiti skupaj in reči, tako bo. Ampak pri nas nekateri birokrati ne pustijo nič. Ali je ta še zgodba starega socializma ali komunizma, ker je treba kmeta točiti preko ribičev, preko lovcev, preko gozdarjev, ki se ga stalno držalo in kot smo rekli pred letmi, dajmo določena gozdna zemljišča določenim gorskim kmetijam, ki mi jo premalo, da bi lahko živeli v upravljanje, v koncesijo. Ne. Razumete? Se pravi, kaj bo delal gor neki visoki 600 metrov, 700 metrov kmet, če nima s koga živeti? Ja. Se izceli ali pa opusti dejavnost, ne? In strategija manjka, če bi tisto še naprej peljali, mislim, da bi bil boljši. Ja, ponekod na terenu dejansko do tega postopka, ki ste ga omenili, že poteka, recimo prihajam iz Prekmurja, ker se lahko vidi, da recimo določeni mladi kmetje res kupujejo kmetijsko zemljo od kmetov, ki so pač že ustareli oziroma jih več ni in prije do nekako večanja teh posamečnih kmetij. Vendar se ti mladi kmeti srečujejo tudi s svojevrstnimi problemi. Eden je recimo ta, da zelo težko pridejo do kreditov za nakup zemlje zaradi različnih specifik, ki so vezane na kmetijo. Drugo pa je, da nekatere te kmetijska zemljišča kupujejo tudi določena podjetja, ki se pa ne ukvarjajo s kmetijsko dejavnost, ampak to kupujejo kot naložbo. In potem se vidi, da določena kmetijska zemljišča, ki so kupljena kot taka, tudi zaraščajo in so tudi po meter pa 2 je tistega trnja, kjer so kače in tak naprej. Tako da pri nas se to že vidi, kaj lahko povzroči tega, da sistematično se ne ukvarjamo s kmetijskimi zemljišči in njihovo obdelavo. In jaz se težko predstavljam, da bo vsa Slovenija lepa kot je, ali pa če si imamo tisto predstavo o lepi Logarski dolini, lepo pokošeni, bila po 1,5 metra v trnju, mislim, da se tega od nas noben ne predstavlja in zato je toliko veliko bolj pomembnejše tudi, da se tega zavedamo, da kmetijstvo ne samo, da prideluje hrano, ampak skrbi tudi za našo krajino, kako ven izgleda. In turizem. Tudi turizem. Zdaj, v Prekmurju, kjer so za razliko od recimo gorskih kmetij načeloma pogoji za kmetovanje boljši, prav tako zvonijo alarmi, vse več kmetov pravzaprav opušča, niti ne da propadajo kmetije, ampak enostavno opuščajo dejavnost, čemu pa gre pripisati ta fenomen. Ja, Prekmurje vsi si predstavljajo, da je to ravna pokrajina, ampak je v bistvu Prekmurje zelo raznolika pokrajina. Res je, v tem ravninskem delu ob reki Muri, ko so v bistvu cele njive, tam ne najdete področje, ki ne bi bilo obdelano. Tudi če se najde kakšen košček zemlje, ki se prodaja, je interes izjemno velik in tam je vsak košček zemlje obdelan. Seveda drugi izziv je potem ta gričevnati gorički del, kjer gre za območje z omejenimi dejavniki, kjer je živinoreja večinoma bila edina dejavnost.
Tam pa se potem pojavljajo težave, tako kot na drugih predelih Slovenije, da so kmetije opuščene, da zemlja zarašča, da se mladi odseljujejo, da starejša populacija več ni sposobna opravljati te kmetije. Tako da imamo nekako dva sistema, ki jo lahko v Prekmurju sporedno gledamo in vidimo dejansko, kako do velikih razlik lahko pride na enem in drugem področju. In zato se mi res zdi pomembno, da živinorejo ne dajemo v nič, tako kot marsikdo v tej državi počne, ker če ne bomo imeli živinoreje, pri nas na Goričkem se vidi, kaj se potem nenazadnje tudi samo pokrajino dogaja, postaja zaraščena, ljudje se jo izseljujejo in res se ne predstavljam, da bo tam čez čas samo trnje in ne bo žive duše, ki bi tam živela in zemljo obdelovala. In zato je pomembno res, da se zavedamo, da je Prekmurje, pa tudi Slovenija nasploh zelo raznolika in da rabimo ukrepe za različna področja. Zdi se, da imamo pravzaprav na vrhu države, bom rekel, neke vrste veganski lobi, če tako rečem, torej, ki živinorejo posebej, recimo še smatra kot nekaj nepotrebnega, nekaj, kar celo škoduje okolju, je nekaj nezaželjenega. Kako si to razlagate? Glejte, ne samo veganski lobi, še hujši, imamo ta zverinjak, ko so zveri, živalce več vredne kot človek. Hoteli so, da bi v zakon napisali, da je mačka, pes družinski član, ne more biti, lahko je hišni ljubljenček, mer pa družinski član. Nore stvari, nore gospe, ne mi zameriti, ampak TV trenutno, bi rekel, da usmerijo in vodijo kmetijsko politiko, kar je pa za družbo, za narod zelo, zelo škodljivo. Saj mi nismo proti živalim, tudi mi nismo proti mučenju, mi nismo... Glejte, danes je zavetišče bolj pomembno v občini marsikateri kot vrtec, kot hrana za naše malčke, kot pomoč za malico ali pa za kosilo. Zdaj tu se nekako steklo, ne? Ampak veste, koliko smo delili za psa ali pa mačko občine za zavetiščih, ne? Vse je normalno skrehno z neko logiko, z nekim načelami in to pelje potem družbo v propad. In ta lobby trenutno usmerja komplet vse, posebno za kmetijstvo, ne nazadnje tudi Ministrstvo za naravne vire in prostor. Se jaz sem večkrat rekel, da se nimamo več Ministrstva za kmetijstvo, se ga vodi Ministrstvo za naravne vire in prostor, ker oni dajo vse soglasje, oni dajo soglasje za SKP, oni dajo soglasje za podpore, za zeleni prehod. Glede, zeleni prehod smo imeli mi posvet v državnem svetu, zelo dober, znanstveni, ker so ovrgli. Dušik, ogljik je dobri plin, je rekel znanstvenik. Če ni oglika, ni fotosinteze, ni več narave. Ja, moramo varovati naravo, moramo skrbeti za odpadke, ampak ukvarjali smo se zadnjih 5 let, da je kmet, krava njegova, bik največji osnaževalec, kar ni res. Metan vemo, da se čez leta izniči. Hvala Bogu, če je kultivirana krajina. Ko kultivirana krajina naredi, ali pa tudi kultiviran gost, mlad gost, naredi več pomora. Ampak oni stalno pikijo na čelu z dr. Lučko Kajfež-Bogačaj, ki je naredila zelo dosti slabega slovenskemu podeželju in kmetijstvu. Brez znanstvenih dognanj je govorila, kako smo največji osneževalci, kako smo največji, kar pa ni res. Kmetje nismo. Lejte, danes, če rekel, za Vipavsko dolino tranzit kamionov porabi na dan več AdBlueja in ureje, kot mi kmetje gnojimo polja. Ali pa v dolini ni več skoraj govedi, kamionov naredi dosti več izpustov, kaj pa letala in tako. Tiste velike osneževalce pa o njih sploh ne smemo govoriti, ker jaz mislim, so tu multinacionalke odzadej, ki hočejo nas narediti odvisne. Ko pa nimaš več pridelave hrane, potem si pa odvisen. Potem pa lahko te nekdo s tabo manipulira in usmerja. Ja, marsikdo v šali reče, recimo, da danes več nimamo kmetijstva za kmete in pa prehrano, temveč imamo za mačke in pse. Mislim, da vsi mi, ki prihajamo iz podeželja, zelo imamo radi živali. Nenazadnje z njimi smo odraščali, s pujsi, kokoši, z mački, z psi. In tudi, če radi jemo meso, to ne pomeni, da nimamo radi živali. Jaz bi ravno obratno rekla, da toliko bolj cenimo, ampak moramo vedeti, da narava je ustvarjena tako, kot je ustvarjena. Človek že od svojega nastanka se je prehranjeval z mesom, z izdelki iz živalskega izvora in tako mora tudi ostati v prihodnje. Spomnimo se pri
vladi deluje strateški svet za prehrano, nekaj tako se imenuje, in so želeli izdati smernice, ki naj bi učencem v šoli čim več priporočali veganske in pa vegetarijanske hrane. In so se takrat po robu postavili pediatri, ki so pa jasno izpostavili, da zgolj vegetarijanska in veganska hrana ni dobra za otroke in da otroci potrebujejo tudi hrano živalskega izvora. Človeško telo je narejeno tako kot narejeno, v bistvu meso potrebujemo, jaz spoštujem odločitev vsakega vegetarijanca in vegana, vendar bi hkrati pričakovala tudi obratno, da vsak spoštuje mojo osebno prepričanje, da imam rada meso, da to ne pomeni, da nimam rada živali, ampak da je to nekako naravni proces, ki nam je že dan od nastanka človeštva naprej, da se ljudje prehranjujemo z mesom, da je to del naše prehrane, del naše kulture in del našega življenja. Omenili ste problem denarja, ki je namenjen za kmetijske politike, del si ga razdelijo okoljevarstveniki, tisti, ki pa gre za kmetijstvo, pa v veliki meri ostane velikim, velika večina majhnih slovenskih kmetij pa tako ali drugače do tega denarja zelo težko pride. Kaj bi bilo potrebno spremeniti, da bi recimo slovenski kmet, torej tisti, ki skrbi za kulturno krajino na podeželju, morda v Viskogorju, oziroma tam prišel do teh sredstev? Prvo stvar si moramo zavedati, in tega noben ne javno govori. Mi smo pred 30 letmi porabili ali pa namenili denar za kmetijstvo, za podpore, za subvencije, za vse, 1,7 bruto domačega proizvoda v Sloveniji. Trenutno je še 1%. Za 7% manjka. Zakaj je kmetijstvo v tako slabem stanju? Zato, ker manjka ta del in tu se kmetijstvo še bi. Druga stvar, smo že večkrat zahtevali, kar 10 let zahtevamo, da se ta denar razdeli na 3 skupine. Male, srednje in velike kmetije. Ne morejo velike kmetije pobrati 60% denarja, male nekaj malega, sploh ne morejo priti v natečaj, gorske pa dobijo nekaj malega. So dobili neke specialne traktore in zdaj je tudi gospa Irena Orešnik dokaj dobro vse tu naštudirala, dokazala, tudi mi smo prej dokazovali, vendar nismo slišani. Problem je, da imamo ministre, ki ne čujejo in nočejo živeti s podeželjem, ker jaz pravim, kdo čuti, kaj je kmetijstvo? Tisti, ki ima žuljeve roke, tisti, ki kmetuje. Mi pa zdaj dajemo razne funkcionarje naprej, ki niso kmetije, ki ne imajo tega v sebi, da bi imeli ta čut. In zdaj res upam, da bomo prišli do tega, zadnji razpis investicijski, spet 60% denarja dobijo te veleposesti, ki so v tuji lasti. In mi smo proti temu. Tako da jaz sem celo predlagal, pa so me nekateri kmetije kar malo napadli, da vsa denar, ki gre za mehanizacijo, dobavajo več ali manj ene iste kmetije, največ veleposestva, kao specialna mehanizacija, srednji kmet nima specialne mehanizacije, ne more imeti. In da se ukine, ker ponovadi ta denar, ki ga namenja Evropska unija ali pa Slovenija preko Evropske unije, nekako se zaradi tega mehanizacija podraža. In kmet nima nič od tega. Bi raje dali na neto površine. Zdaj pa drug problem. Kmetija ali veliko posestvo ali bilo kdo, ki je že nekaj dobil, smo ga pomagali, je izgrajen, je že naštiman in zdaj mora delati. Ampak on še zmeraj dobiva. Ta srednji kmet ali pa pol kmet, ki ne ve, ali bi preskočil ali ne bi, pa mu bi morali pomagati, ga bi morali pritegniti, ker veste, če dobiš nekaj denarja, potem moraš 5 let delovati, moraš v tem sistemu in potem se ne moreš odreči, potem imaš nekaj kreditu in si nekako privezan. Tem kmetijem bi morali pomagati in v te usmerjati denar, tem pa ne. In zdaj nam opuščijo pridelavo, pa kmetje, 30, 40 krav, 50 krav, opuščajo, ne vidijo perspektive. Srednje kmetije, potem se nekateri preusmerjajo. In kaj bo zdaj? Ta zemlja je zdaj neintenzivno obdelana, ampak je bila obdelovana in je bila tudi nekako uporabljena za krmo živali. Zdaj se bojimo, da marsikje te kmetije stroje imajo, mladi so šli v industrijo, iz naših kmetij industrija zelo rada vidi delavce, ker znajo vse delati, ker primijo za vsak stroj, primijo za vse. Če ne druga, mi je rekel, bote en velik tovarna, rekel, kamor čem ga dam, posod zna delati, ker je doma delo, če ne druga, zna pometati. Ko prije pa nek meščan, mi ga dam najprej, mu dam metlo, da bo znal pometati, niti tega ne zna. Ne? In si s takim nimam kaj pomagati. Ne? In bo potem te površine mulčil, ali bo malo pokosil, pridobival neposredna plačila, to ni to. Mi moramo ta produkt, ki je zemlje, spraviti v hrano. In vse mora biti hrano.
in jaz to opozarjam tu že 10 let, da moramo drugače dati neposredna plačila, vendar temu ni tako. Evropska unija ni res. Sami smo svoj gospodar in sami lahko naredimo, ker Evropska unija, ponavljam, da samo priporočila. In zdaj druga težava pri teh razpisih je tudi ta, da nas v bistvu na terenu opozarjajo, da so zelo težko berljivi. Da povprečen kmet, kot jih bere, zelo težko razume, kaj se od njega pričakuje, katere dokazila mora priložiti, in marsikdo reče, da so ti razpisi napisani na način, da potem določene podjetja v Sloveniji služijo na ta način, da pripravljajo razpise za kmete. Jaz mislim, da bi moralo Ministrstvo za kmetijstvo skupaj z Agencijo za kmetijske trge narediti eno revizijo teh razpisov v smislu, kako so napisane, tako kot je Branko rekel, kdo so tisti prejemniki sredstev, ali se še ta sredstva strateško podeljujejo, ali pa se podeljujejo zgolj zato, da se podeljujejo, da vedno dobivajo eni in isti, da nekateri ne morejo do tega denarja priti in da potem na koncu rastejo cene tudi mehanizacije in da potem na koncu ni takega končnega učinka, koliko bi se od teh sredstev dejansko pričakovalo. Celo so nekatere informacije, da so vsi te razpisi koruptivni. Upamo, da bo nekdo tu dal naprej. Morda bo tudi naša komisija za kmetijstvo opozorila. Mi smo pred letmi zahtevali, da ponovno Računsko sodišče pregleda poslovanje, ali je denar namenski, ker pred 5 letmi je bilo to dano ven in se ugotavlja, da ta denar, ki je namenjen za SKP, ne daje pravega učinka. In jaz mislim, da je zdaj še slabši. Se kmetje premalo tudi povezujejo med sabo, da bi recimo lahko bili v tem smislu bolj konkurenčni oziroma večji pritisk izvedli recimo na odločevalce? Kmetje so povezani, vendar zdaj so prišli malo bolj v roke raznim političnim opcijam, ki vidijo še tisti 1-2%, morda na volitvah več, in so zlorabljeni. Ker jaz sem 40 let v tej kmetijski politiki, vidim, kdo je kaj dal kmetu, kdo se je zakaj boril za kmeta, kdo je tudi nastal hrb za kmeta, sedaj pa je ta stvar tako prepuščena. Ja, mi bomo, potem pa ni nikjer nobenega. Kmetje so pa zdaj pa drug glavni problem. Mladi kmetje, ki so malo revolucionarni, ki si upijo kaj napisati, tudi pri nas doma, jaz, ko nekaj preveč direktno povem zagovorniškim modrom, čez 2 dni je doma inšpekcija. To ne more biti. Ker jaz sem v službi, bi rekel, kmetov, ker predstavljam kmete in ne moram zato dobiti domov inšpekcijo. Ne dobim jaz, dobi moj sin. In te inšpekcije je grozne. Če ne boš priden, te bomo. Ne? Ampak tu ni demokracija, ker mi smo šli v demokracijo. Če nekaj stvari niso prav, jih je treba njih opozarjati. Je pa res, da če gremo danes v nek protest, ki bi se moral zgoditi, ker glejmo, pred enim letom se je govorilo vse narobe, ker ni protesta, zdaj so druga opcija prišla na Kmetijsko-gozdarski zbornici na čelo, pa ni nič, pa vse tiho. A je vse v redu zdaj? Ni v redu. Zelo slabo je in težki časi so. Zagotovo se pa kmete tudi veliko manj sliši kot recimo kakih naravovarstvenikov, zato ker kmetje dejansko preprosto delajo doma na kmetijah in nimajo toliko časa upiti, kaj je vse z njihovim poslovanjem na narobe. Po drugi strani pa res imamo številne nevladne organizacije, take ali drugačne, ki popolnoma nič drugega ne počno, kot da so samoglasne, kot da spremljajo kmete, kaj vse narobe dela in pišejo na družbenih omrežjih in tako naprej. In so zato dobro financirane tudi iz različnih skladov, ne nazadnje iz sklada za nevladne organizacije, pa potem se prijavijo na kakšne evropske projekte. Vse prav, ne? Tako civilna družba mora obstajati, ampak žalostno je, da njihov glas v družbi nažalost veliko bolj prevlada, kot pa glas kmeta, ki pa nima toliko časa in tudi ne toliko sredstev, da bi bil tako glasen, kot so te nevladne organizacije. Še to bi dodal. Letos je, mislim, da v proračunu bilo dodanih 57 milijonov za nevladne organizacije. Teh 6-8 nevladnih organizacij v kmetijstvu pa so proračun dali na pol. Ne? Pa vsi skupaj ne vem, če dobijo 100 000. To je svinjarija, to je nesramno. No. Ravno to sem hotel še vprašati, no pa ste mi delno sicer že odgovorili, pa vendar ne, dobro leto je od lanskih velikih kmečkih protestov, tako po Evropi kot tudi v Sloveniji smo videli kar več teh shodov letos, traktorjev ni na cestah, ni na ulicah mest. Ne? Kaj se je torej spremenilo? Je kmet obupal? Je situacija boljša? Oziroma so se tiste zahteve kakorkoli izpolnile, ki so jih kmetje podali in ministrica potem obljubila, da jih bo izpolnila? Jaz mislim, da je kmet se malo iztrošil, malo apatičen. Te stari kmetje ne morajo več hoditi na ulice, čeprav imajo čas, bi rekel. Mladi kmetje si pa sploh ne upijo več. Ker ko bom prišel gor, vsi imajo kredite, vsi so vezani na nek proračun in tako je doma inšpekcija.
To je problem. Pa ni važno, kje vlada je, veste. Birokrati zmeraj pošljajo inšpekcije. To je žalostno, ne? Da točeš po kmetu. Kmeta se res, da vsi bojijo, ker je res bolj svobodnjak in si upajati na cesto. Lahko bi rekel, mi smo prvi lani protestirali pred Evropo. Potem smo imeli še naslednji protest, potem pa vlada obljubila, da bo nam rešila težave, pa jih ni, smo bili zlorabljeni, sedaj pa se pogovarjajo, zdaj so omaknili, ker so hoteli pogovor z predsednikom vlade, ni še prišlo do tega, jaz moram reči, da ta protest bi že daj že moral biti, ker stanje v kmetijstvu je alarmantno. Vsak dan nam umre par kmetij, ampak ne v njih malih, po 2-3 hektare, zdaj že velike kmetije umirajo in to ni prav. In to je treba drugačno strategijo. Je pa res, da če en protest organiziraš, veste, v Franciji so zbirali po 500 evrov kmetje, da so plačili vso škodo, oni so bolj agresivni. Ko pa pri nas rečeš, daj saj članarino za sindikat, to pa ne, tistih 20-30 evrov, ki ni dosti, ampak tudi zbornico nam zdaj hoče ukiniti. Kmet rabi zbornico. Kakšna je zbornica? Je pa zaradi nas, ali jo slabo vodimo, ali dobro, smo mi krivi. In kmetje, ki ne grejo na volitve in ne dajo glas tistemu, ko je potrebno. Ne? Jaz sem brez dlake na jeziku. Trenutno zbornico vodi profesor. Ne? Kmet jo mora voditi. Kmet mora biti. On čuti kmetu. Še ena stvar, Ministrstvo za kmetijstvo je pripravilo sveženj prenovljene kmetijske zakonodaje. Že tako je slišati iz kmečkih vrst, da se pravila preveč pogosto spreminjajo in da jih komaj še sledijo, oziroma mnogi niti več ne. Ministrstvo je dalo izrazito kratko javno razpravo. Kako vidite spremembe, ki jih je podala recimo kmetijska ministrica, torej v svežnju, mislim, da 4 ali 5 zakonov, ki so trenutno v obravnavi? Jaz sem napisal en članek, da kmetu največji sovražnik. Prehitro so zdaj vsi ti mladi, ki so prišli vsi tudi mladi, v organe zbornice, hitro se sestankujejo, hodili na pogovore. Mi bi morali reči, ne, se ne pogovarjamo, 7 zakonov ali 8 skrati v proceduro. Tu je dobesedno sprememba zakonodaje. Tu so stvari, ki se morajo dograjevati, ki se morajo prejeti v pogovore z deležniki, ne pa kar napisati in potem se fajtati in kričati. Moramo nekaj povedati. Vse bojo nekaj rekli, ja, tu bom pred nami, tu bom pred nami, ampak bojo polknu stvari vključili noter, ki bojo proti kmetstvu. Jaz sem rekel, nobena zakonodaja ne bo poboljšana. Sprašal, povejte mi, v kateri zakonodaji poboljšujete stanje v kmetijstvu, ali zakaj moramo zakonodajo spreminjati, ker Evropska unija nam zdaj ni nobenih novih pogojev postavila, ali pa moramo prilagoditi zakonodajo. Tako da tukaj mislim, da smo se preveč spustili v te jadra, jaz se ne bi šel pogajati in ne pogovarjati, ker tu samo nalagamo dodatno birokracijo, dodatne omejitve, dodatne težave, kar ni potrebno. Namesto da bi razbremenili, sem vprašal, kje razbremenjujete kmeta? Mi niso znali povedati. Kje se razbremenjuje kmeta? Pa vsi govorimo, že 20 let, kot sem prej rekel, ponostaviti stvari. Ali pa, glejte, ne smeš kositi, ne smeš orati, do tega dneva ne smeš tu. Zdaj recimo v teh, kjer so razne živalce, lahko ti pristopiš v ta ukrep. Ampak če ne pristopiš, ne dobiš pomoči. Po drugi strani pa tista krma ni vredna nič več za živino. Ker jaz sem agronom, mene so učili, kdaj moram kositi, zakaj moram mlado kositi. Veliko hranil, veliko kvalitetne krme. Zdaj pa učimo lih obratno, kako bomo kosili slamo, kako bomo počakali, potem bomo samo eno odkos na meji, da bili 3. Reče, noro, mi gremo po nepravi poti. In kaj me je najbolj žalostno? Kmetijski inštitut, fakultete, tiho. Kude se njih neč ne dotika. Ja, pa zakaj pa imamo te inštitucije? Te inštitucije morajo tudi reči v bran stopiti proti takemu načinu kmetovanja, proti takim podporom. In recimo, če se spomnite nazaj, Pančo in Gaučo sta pomor čebelem. Kmetijski inštitut je v Mengešu delal poskus v šotoru s čebelmi, Pančo in Gaučo je insekticid, ki zavaruje seme pred strunami. Ni nič bilo narobe. In potem sem vprašal direktora kmetijskega inštituta, zakaj pa niste dali to v javnost, zakaj niste rekli takrat Židanu, ki nam je dal dodatne stroške na sejalnice in ja, pa nismo hoteli. Jaz rekel, potem vas ne rabimo. Noben noče se zapostaviti za kmeta, zakaj ne? Ker če boš kaj za kmeta delal, ali fakulteta, ali kmetijski inštitut, boste izgubili denar. Vse je v primežu kapitala, v primežu politike, ki ni pristna, ki ni resnična in ki dela proti slovenskemu narodu, slovenskemu kmetu.
Bi še kaj tukaj dodali? Ja, predvsem to, ker smo tudi na komisiji čisto na začetku, ko se je ta sveženj prišel v obravnavo, dejali, da je dejansko bilo pomanjkanje dialoga. Zdaj, od odstopa te vlade nekako lahko čutimo, tako mi v državnem svetu, kakor tudi seveda kmetje, neki nepartnerski odnos ministrstva do kmetov, da se jih ne vključuje, da se dejansko pripravlja zakonodajo, ki je proti njim. Spomnimo se tistih pooblaščencev, ki hodijo po kmetijah in spremljajo, kaj kmet počne. Jaz sem prepričana, če bi to uvedli recimo na področju podjetij, da bi velika večja revolucija nastala v tej državi. A si predstavljate, da bi recimo imeli pooblaščence, ki bi hodili po tovarnah in gledali, kolikokrat lahko delavec za tekočim trakom gre na toaleto, kolikokrat lahko gre na cigaret ali lahko pije vodo. Podobno nekako je tako. Imamo sedaj na področju kmetijstva neke pooblaščence, ki lahko hodijo po kmetijah in spremljajo, kako ta kmetijska dejavnost poteka. To so take stvari, ki dejansko rušijo neki partnerski odnos med odločevalcem in tistim, ki naj bi ga odločevalec zastopal, oziroma prid koga naj bi zakonodajo pripravljal. In potem po tej zakonodaji, ki je nekako razdvojila odločevalce in kmete, je sledil nov paket nekih zakonov, za katere kmete niso vedeli, da se pripravlja, niso vedeli, kaj bo njihova vsebina, in normalno je bilo pričakovati, da je odpor že na začetku velik. Ti, če želiš nekaj dobrega narediti na nekem določenem področju, imaš ta partnerski dialog spostavljen že od začetka, da odpraviš kakršenkoli dvom, da sprejemaš neke stvari, ki bi škodovale, recimo v tem primeru kmetom in pa kmetijskemu sektorju. In ker tega ni bilo, po moje tudi nadaljnji dialog ne bo možen, ker je to zaupanje že bilo na začetku porušeno, in ko je zaupanje enkrat težko porušeno, ga zelo, zelo težko vzpostaviš, še posebej s takim odnosom, ki ga ima trenutna oblast do kmetijstva. Pri koncu smo, omenili smo marsikaj tudi, da kmetijstvo ni le pridelava hrane, čeprav je to njen glavni pomen. Omenili smo ogromno težav, s katerimi se soočajo. Morda za konec izziv za oba. Če bi naštela recimo 3 najbolj nujne ali pa tiste najbolj urgentne ukrepe, ki bi jih lahko recimo politika izvedla v korist kmeta, kaj bi izpostavila? Odkupne cene se morajo povečati, dohodkovni položaj kmeta se mora poboljšati, drugače bo še zmeraj osip, mladi se ne bodo odločili, debirokratizacija, poenostavitve in manj omejitev ali se ne celo ukiniti. Mi imamo to, bi rekel, razne OTT-je pa to naravne rezervate, ki ne moreš niti kmetavati več. In če tu ne omejimo, potem ni bodočnosti slovenskega kmetijstva. Ja, birokracija zagotovo, poenostavitev teh raznih poročil, se združiti nekako v eno, da kmetu ne bi bilo toliko potrebno pisati. Potem, kot že rečeno, tudi revizija samih javnih razpisov, da bi ta sredstva, ki kmetom pripadajo, dobili res tisti, ki so jih potrebni, ne tisti, ki jih morda več ne potrebujejo, in da bi na tak način spodbujali potem celotno kmetijstvo in seveda poudarek tudi potem mladim kmetom in pa dvig ugleda poklica kmeta v Sloveniji. Tako, evo, pa smo strnili to-do listo, bi lahko rekli, za vlado. Upajmo, da bo kdo temu tudi prisluhnil. Za danes pa bi to bilo vse. Gospod Branko Tomažič, gospa Jasmina opet Vorjaš, najlepša hvala za sodelovanje v tokratnem podcastu. Mi, spoštovani gledalci, pa se znova gledamo tudi v prihodnjih epizodah. Do takrat pa lep pozdrav in nasvidenje. Svidenje. Svidenje.